Ok, se prav prečemo končali pri kartezičnem produktu, dajmo se spomniti kartezičnega produkta. Danes se bomo tudi pri relacijah, v resnici, kaj bodo relacije. Relacije bodo tudi podmnožice kartezičnega produkta, tako da zdaj bomo kar nekaj časa s kartezičnim produktom se ukvarjali pri relacijah in potem tudi pri preslikavah. Se pravi, imamo dve množici A pa B. In kartezični produkt je množica vseh urejenih parov AB, kjer je A element iz prve množice, B pa je element iz druge. No in nazadnje smo pokazali s primerom, da če računamo A kartezično B, unija C kartezično D, da to ni isto, kakor če naredimo unijo prvih komponent pa kartezično unijo drugih komponent. Če se spomnimo primera, smo imeli tale kvadrat in smo ga na pol razdelili na obeh stranicah. Pa je bil to A, to C, to B, to D. In leva stran je bila A kartezično B, se pravi leva stran je bila ta kos pa ta kos. No, na desni strani dobimo pa kar vse. Zato je, ker A unija C je cela stranica in B unija D je cela stranica. Tako da to ni, te dve množici nista enaki. Ampak, če bi pa delali, se pravi, če bi pa delali unijo, kjer bi imeli en element fiksiran, kjer bi imeli na eni strani en element fiksiran, se pravi, bi imeli tukaj A kartezično B unija D, potem bi pa lahko to računali kot A kartezično B unija A kartezično D. Tako da, dajmo pogledati neke lastnosti tega kartezičnega produkta. No, prva je ta, ki sem jo ravno kar povedal. Se pravi, če imamo A kartezično B unija, zdaj pa nimamo C kartezično D, ampak imamo A kartezično, pa dajmo D pustiti. Prav, če bi imeli tukaj namesto tega C, ja še enkrat A, ja to pa je isto. Ne more se nam ta protiprimer zgoditi, ki se nam je zgorej. Prav, to pa je isto, ker kot A kartezično B unija D. Pa dajmo to premisliti, zakaj je to res. Prav, premislek. Prejšnjič smo na ta način dokazovali, pa tudi na vajah ste ta teden tako dokazovali, ko dokazujemo enakost množic, moramo dokazati vsebovanost v obe smeri. Prav moramo vsebovanost leve strani v desni in pa obratno. No in to lahko na nivoju celotnih množic dokazujemo ali pa na nivoju elementov. In ko gremo zdaj dokazovati vsebovanost leve strani v desni, lahko kar na nivoju množic dokazujemo. Kaj moramo pokazati? Ja, A kartezično B je gotovo podmnožica od A kartezično B unija D. Ja, to je jasno, zaradi tega, ker prvo komponento smo ohranili, drugo smo pa povečali. Tako da gotovo je desna množica vsebuje levo. In podoben premislek, A kartezično D je podmnožica A kartezično B unija D, ker spet drugo komponento smo povečali, se pravi smo desno stran kvečjemu povečali. In iz obojega tega sledi, da je potem desna stran vsebuje unijo levih strani. Pravi A kartezično B unija A kartezično C
je pod nožica desne strani. Prav to vsebovano smo kar na nivoju množic dokazali. A ni D, ne pa C, profesor. Aha, ja, hvala, ja. Se vi iz ročkih boste imeli C, sem jaz sem zdaj D pisal zaradi tega, da vidimo tukaj s tem, da smo tukaj v tej zgornji enakosti, ki ni bila res, smo na mest C A fiksirali, pa zaradi tega sem pol D ohranil. Drugač v iz ročkih imate pa na mest D vedno C. Ok. No zdaj drugo vsebovanost pa ne moramo na nivoju množic pokazati, ker ne moramo tako... Ker če bi hoteli pokazati na nivoju množic, bi mogli to drugo komponento zmanjšati do B-ja ali pa D-ja in to pa ne gre. To pa pol ne moramo dobiti tiste vsebovanosti, ki hočemo. Tako da drugo vsebovanost moramo pa na nivoju elementov pokazati. Ja, ta znak, ki izgleda kot podaljšen C, je podnožica. No, drugo vsebovanost pa pokažemo na nivoju elementov. Pa vzamemo nek element desne strani, se pravi x, y pripada desni strani. Pa bomo dokazali, da ta x, y pripada ali a kartezično b ali a kartezično d. Aha, ta je pa, se pravi, ta je podnožica, tu pomeni, da je leva stran vsebovana v desni, ta je zdaj v drugo smer obrnjena, pa dokazujem, da je zdaj desna stran vsebovana v levi. Tako je, se pravi, isto samo, da v obratni smeri gledamo. Tako, zdaj pa, no, zdaj moramo pokazati, da je x, y ali v a kartezično b ali pa v a kartezično d. Pa kar pejmo pisati, kaj zdaj pomeni, da je x, y v kartezičnem produktu a-ja z b unijo d. Ja, tu posebej pomeni, da je x element a-ja in y je element b unija d. No, ampak zdaj tu pomeni, se pravi, x je element a-ja in y pripada b-ju ali pa y pripada d-ju. Lahko tudi oboje, ampak vsaj en mu od teh dveh pripada, ker pripada uniji. No, zdaj tu pa pomeni, da v prvem primeru se pravi, x, y pol pripada a kartezično b, v drugem primeru pa a kartezično d. Ampak v vsakem primeru pa potem sledi, da xy pripada uniji. In smo dokazali še drugo smer. Tako da vzamemo en element iz desne strani in smo pokazali, da je zdaj vsebovan v levi strani. Če se da, potem dokazujemo tako, kot smo zgorej, na nivoju množic. Če pa to ne gre, potem pa gremo na nivoj elementov. Sicer je na nivoju elementov, vidite, dokaz malo daljši. Tudi prvi del bi lahko na nivoju elementov dokazali, ampak bi bil dokaz potem malo daljši. Lažje je, če kar na nivoju množic dokazujemo. In isto velja, če unijo imamo na prvi komponenti, se pravi A unija B, kartezično C, je kar A kartezično C, unija B kartezično D. B kartezično C. Se pravi, isti dokaz sem, da se vse skupaj, ta unija se dogaja na prvi komponenti. No, prejšnji smo pa že povedali, da če pa imamo A preseg B, kartezično C preseg D, potem pa ni skrbi s tem,
prav zgoraj, če se spomnimo. Zgoraj smo imeli unije, A unija C, kartezično B unija D, pa smo rekli, ja, ne smemo kar vzeti en element, eno množico iz prve komponente, pa eno množico iz druge komponente, se pravi A kartezično B, pa narediti unijo z enim, eno množico iz prve, pa eno množico iz druge. Pri presekih pa to lahko naredimo. Prav pri preseku je pa čisto vseeno, če tukaj vzamem, aha, zdaj bom pa vzel sem eno množico iz prve komponente, kartezično eno množico iz druge, pa bom presekal z recimo drugo množico iz prve, pa drugo množico iz druge. In čisto isto bi bilo, če bi vzel A kartezično D, pa presekal z B kartezično C. Spet premislek. Dokazati moramo vsebovanost v obe smeri. Eno smer lahko dokazujemo na nivoju množic, eno pa na nivoju elementov. Se pravi, katero mislite, da lahko na nivoju množic? To vsebovanost iz leve v desno ali iz desne v levo? Tista, ki jo lahko dokazujemo na nivoju množic, je lažja smer. Prav tam lahko nekaj sem zanemarimo neke elemente, pa dobimo željeno vsebovanost. Prav, kjero mislite, je zdaj lažja? Iz leve v desno ali iz desne v levo? Ja, iz leve v desno. Ker, kaj bomo naredili? Ja, imamo A presek B, kartezično C presek D, pa moramo pokazati, da je ta kartezični produkt vseboval tako v A kartezično C kot v B kartezično D. Pa dajmo pokazati najprej ta prvo vsebovanost, se pravi A presek B, kartezično C presek D. Ja, seveda je to podmnožica, če bom iz prve komponente, se pravi, če bom prvo komponento povečal, prvo komponento povečam, če vzamem kar A, zatega, ker na levi strani je bila A presek B, zdaj bom pa vzel kar A, se pravi, prvo komponento sem povečal. In še drugo komponento bom povečal. Namesto C presek D bom vzel kar C. Seveda sem tle pravo vsebovanost napisal. In podobno. Še ta druga vsebovanost. Spravi, lahko vzamem na prvi komponenti B, pa sem spet povečal prvo komponento, na drugi komponenti pa D, pa sem spet povečal drugo komponento. Pa seveda tudi še ta drugi dve varianti, recimo A kartezično D, pa B kartezično C. V vseh primerih sem prvo komponento povečal, drugo, obe komponenti povečal. Tako da iz prvih dveh sledi, da je potem leva stran, je podmnožica A kartezično C, unija B kartezično D. Iz druge pa tretje pa sledi, da je leva stran podmnožica A kartezično D, unija B kartezično C. Zdaj vsebovanost v drugo smer, pa spet ne moramo na nivoju množic dokazovati, ampak moramo iti na nivoj elementov. Pa dajmo vzeti x, y iz A kartezično C presek B kartezično D. Ja, to pomeni, da je x, y v obeh kartezičnih produktih, se pravi A kartezično C in x, y je v B kartezično D. To je po definiciji preseka. Ja, ampak naprej to pomeni, da je, se pravi, iz prve vsebovanosti sledi, da je x element A-ja pa y element C-ja.
iz druge pa sledi, da je x element b-ja, pa y element d-ja. Aha, ampak tukaj pa zdaj vidimo, da je x element a-ja in x element b-ja. Tako da, če ta dva skup vzamemo, dobimo, ker tukaj imamo vmes in. Prav, tle nimamo vmes ali, ampak imamo in. In če ta dva skupaj vzamemo, dobimo, da je x element preseka a in b. Če pa vzamemo vsebovanost y v c pa d pa dobimo, da je y element preseka c z d. Ja, to pa spet po definiciji kartezičnega produkta pomeni, da je xy element a presek b, kartezično c presek d. In čez isto bi ta drugo vsebovanost, to, ko sem napisal a kartezično d presek b kartezično c, da je to podnožica leve strani, je pa dokaz čez isti, kakor smo ga naredili tukaj. Se pravi, sej take dokaze ste tudi na vajah delali. Na računskem delu izpita bo recimo kakšna naloga preveri enakost množic. Pa v bistvu ste na ta način dokazovali na vajah enakost množic. Prav. Na ravni elementov ali pa za uporabo zakonov za računanje z množicami. Profesora, nam ni treba isto, kot smo gor dobili na začetku za dokaz. Kaj smo dobili A presek B, gor smo pa... Ali se imamo isto nimo za. Ja, kar upozorite, kar prav, da se oglaste, ker komod se je zmotem. No, potem tretja lastnost. Mislim, da je tretja. Imamo A kartezično B, če je prazna množica. Kaj lahko pol sklepamo? Prav, kaj mislite? Če je A kartezični produkt prazna množica, kaj lahko sklepamo? Spravo, če bi imela... Da, A in B ima, so prazna množice. Vsaj ena. Vsaj ena. Vsaj ena, tako ja. Prav. A je prazna. Ali je pa B prazna? Ni nujno, da sta obe, ker če je ena prazna, potem ne moramo tvoriti nobenega urejenega para, ker na eni komponenti ne moramo nič vzeti. No, potem imamo pa še eno lastnost, taj pa o vsebovanosti, se pravi A kartezično B, naj bo podnožica C kartezično D. No, pa dajmo še privzeti, da A kartezično B ni prazna. Ja, potem lahko sklepamo, se pravi, če A kartezično B ni prazna, potem in A ima vsaj en element, in B ima vsaj en element, in pol bo ta vsebovanost seveda pomenila, da mora biti A pod C-jem pa B pod D-jem. Ja, sej tle nekaj dost za filozofirati, se pravi, A je pod C-jem in hkrati B je pod D-jem. Če ne bi imeli te predpostavke, da je A kartezično B neprazna, potem to pa ne bi bilo več res. Če vemo samo A kartezično B je podnožica C kartezično D, potem bi si mislili, aha, seveda A je pod C in B je pod D. No, sem tle bi pa naredili napako, to ni res. Zakaj ni res? A lahko en primer nekdo napiše?
Spravo, tle smo rekli, da če je ne prazna, ja, se pravi, če je A ali B prazen, ja. Spravo, recimo, da je prazna množica krat B, pa za B lahko vzamemo kar, za B lahko vzamemo kar vse, kar S vzamemo, to je univerzalna množica. No in prazna množica, kartezično S, ja, to je prazna množica. Seveda je potem prazna množica podmnožica vsake množice. In tle lahko vzamemo karkoli na prvi komponenti, recimo C, kartezično na drugi komponenti vzamemo pa prazno množico. Aha, in vidimo, prav ta vsebovanost je res, ker na levi imamo prazno množico in na desni imamo tudi prazno, ampak na desni bi imeli lahko karkoli, pa bi bila ta vsebovanost res. Ampak ne velja pa, da bi bil univerzalna množica, podmnožica, prazne množice, se pravi tukaj. Ne velja, da je druga komponenta pod drugo komponento. Tako da tle je malo treba paziti. Prav, ko napišete tako vsebovanost, je treba kakšen tak, tem se reče, patološki primeri posebej obravnavati. Se pravi, paziti, da nismo naredili v tem sklepanju kakšne take, sicer na prvi pogled, neočitne napake, ampak vidimo, da če je množica prazna, potem ne moramo kar enostavno na vsako komponento posebej sklepati. Ha, se pravi, kartezični produkt. Najlažje se je tako predstavljati kartezični produkt. Recimo, če imamo realno os. Kartezični produkt iz analize, oziroma iz matematike, vi poznate, imamo realna števila na x osi, realna števila na y osi. No in tukaj imamo x, tukaj imamo y. Element kartezičnega produkta je pol tale točka x, y. Tako da poljuben element kartezičnega produkta je potem poljubna točka iz ravnine. Tako da R, kartezično R, to je množica vseh točk v ravnini. Zdaj, če bi pa vzeli tukaj recimo samo nek interval, pa tukaj nek interval, naj bi bila tu množica A, pa tu množica B. Potem je pa kartezični produkt, je pa tale pravokotnik. Se pravi, vse točke iz tega pravokotnika. Če imamo več elementov, se pravi, smo pa prejšnji čekli, da se pa tudi tako napiše, prav R, kartezično R, kartezično R, ja, tu so pa vse trojice. Prav, tu so pa vse trojice X, Y, Z, kjer vsak x, y, z so realna števila. Tako da, če bi si narisali, to se še da narisati, četrtega komponente pa več ne, dobimo ravno prostor. X, y pa z. No in če je tukaj neka točka, recimo A, tukaj neka točka B, pa tukaj neka točka C, potem je to potem bo tudi ta točka tukaj. Prav, to je A, B, C. Ja, A kartezično B, to so natanko vsi elementi iz A-ja, na prvi komponenti, na drugi komponenti pa vsi elementi iz B-ja. Prav, A fiksiramo, recimo tukaj smo A fiksirali, recimo nek element A fiksiramo in na drugi komponenti, druga komponenta teče pa po celmu B-ju. Prav, ta daljica, ko sem jo tukaj narisil, to je množica, ki ima na prvi komponenti A, na drugi komponenti ima pa poljuben element iz B-ja. Tako da to bi s kartezičnim produktom lahko zapisal, kot na prvi komponenti je množica, ki vsebuje A, kartezično daljica B. Ja, tukaj ja, seveda, tukaj zgore ne B je enako D, ampak B je podmnožica D, tako.
No in koliko pa ima elementov, zdaj, ko ravno govorimo o teh kartezijskih produktih, recimo, koliko pa ima elementov, dajmo označiti z absolutna vrednost od A, ja, tu se ponavadi označi moč množice, v tem se bomo, kasneje se bomo k temu še vrnili, moč množice oziroma število elementov. No, recimo, da je moč množice A enako N, pa moč množice B je enako M, koliko je potem moč kartezijskega produkta? Ja, N krat M, tako. Zbrav, vsak element iz prve je na prvi komponenti in na drugi je lahko vsak element iz druge množice. Ok, zdaj bi pa na koncu te ure povedal še, da se da tudi z množicami reševati enačbe. Prav, vi ste do zdaj pri matematiki se naučili reševati enačbe, kjer nastopajo števila, no ampak tam se da računati. No zdaj tukaj pri množicah se pa take enačbe ne rešuje z računanjem, ampak se da s tem premišljevanjem, s tem kar smo delali v dokazih. Pa dajmo narediti en zgled reševanjem enačb z množicami. Imamo tri množice A, B, C. ABC, aha, dajmo še torej, ABC ne bodo fiksne množice. X je pa neznana množica. Bom sem še odgovoril na vprašanje, ki se gor navezuje. Prav, če je A množica elementov 1, 2, 3, množica B je pa množica elementov 4, 5, 6. Kaj je potem A krat B? Ja, A krat B je potem 1, 4, par 1, 4, potem 1, 5, 1, 6, potem 2, 5, 2, 4, 2, 5, 2, 6, pa par 3, 4, 3, 5, 3, 6. Prvo komponento izberemo iz prve množice, drugo pa iz druge. Kaj vsi možni pari. Tako, se pravi, imamo štiri fiksne množice, pa imamo neko neznano množico x. Pa rešujemo enačbo A unija x je B, pa A presek x je C. To je zdaj naš sistem enačb. Tako, kar bi imel pri matematiki sistem dveh enačb z... zdaj tam bi imel dve enačbi z dvemi neznankami, zdaj tukaj imamo pa dve enačbi, imamo pa samo eno neznanko. Ampak tukaj si lahko mislimo, da te neznanke so resnici množice, tako da iz ene enačbe bi imeli več rešitev, če bi imeli samo eno enačbo. Ko in zdaj reši enačbo. Reši sistem enačb. No in tega se tako lotimo, da kar gremo razmišljati. Se pravi, ni nekega postopka, kaj bomo zdaj počeli, gremo razmišljati. Kar napišmo si, risali si bomo slikco, pa bomo sklepali zraven slikce. Probali bomo vsake od teh enačb čim več potegniti. Če začnemo s to unijo, se pravi, imamo A unija X je B. Ja, če si slikco narišemo, recimo, če si narišemo B, kaj nam ta enačba pove? Ja, ta enačba nam pove, da množica A pa X ravno pokrije ta B, ker imamo A unija X je B.
Tako da en kos te množice ne bo A, en kos te množice je pa X. Zdaj ne vemo, kje se prekrivata, vemo pa ravno, da skupaj ravno prekrijata B. Pa nič ne sme ven gledati. Se pravi, zunaj B ne sme biti niti A, niti X. Tako da iz tega vidimo, da mora biti A pod B in X pod B. To dvoje lahko sklepamo iz te enačbe. Zdaj pa še ta drugo poglejmo. Imamo pa A presek X je C. Pa spet narišimo C. Aha, zdaj pa vidimo, da presek A-ja pa X-a je C. Se pravi, C mora biti in del A-ja. Simo, da je to A. Simo, da je to A. Prav, ta C mora biti v A-ju in v X-u. Ta C mora biti tudi v X-u. Ampak nikjer druge zunaj C-ja se pa A pa X ne smeta sekati. Ker drugač bi bil A presek X, bi vseboval še neko točko zunaj C-ja. Tako da, zdaj smo pa sklepali, da je C pod A-jem in hkrati mora biti C pod X-om. Tako da zdaj smo iz teh dveh enačb štiri sklepe naredili. C je pod A-jem, pa A je pod B-jem. Recimo, če iz teh dveh pogledamo, smo videli, da je C manjša od A-ja, pa A je manjši od B-ja. Tako da, če si narišemo slikco, C je najmanjši, potem imamo A, no in potem imamo B. Zdaj pa kaj vemo? Kaj vemo pa za X? Ja, X mora biti tudi pod B-jem, se pravi tudi X mora biti tukaj v največji množici vsebovan. Hkrati mora X vsebovati C. Tako da, če rišemo, če bom kar pobarval, se pravi, to mora biti v X-u. Potem, ker je A presek X enako C, tukaj v razliki A-ja pa C-ja ne sme biti nobenega elementa od X-a, ker drugač bi bil A presek X večji od C-ja, ampak mi imamo tukaj enačbo, da je A presek X C, tako da tu notri ni elementov iz C-ja, iz X-a, pardon. No, hkrati pa mora biti A unija X, B. Se pravi, vse, kar ni v A-ju, pa je v B-ju, mora biti pa v X-u. Da bo pa še prva enačba izpolnjena. Tako da, tle pa vidimo, da mora biti še ta kos v X-u. No in to je to. Dobili smo, da je X enako C unija, potem pa B brez A. Tu smo s premislekom smo ugotovili, da je X ravno C unija B brez A. Pogoj smo pomeli, pri pogoju, da je C pod A, ta je pa pod B. Pravi, če ta pogoj ni izpolnjen, potem ta sistem nima rešitve. Ker tle smo sicer rekli, da začnemo s fiksnimi množicami A, B, C, no samo če te množice ne zadoščajo temu pogoju, C je pod A, je pod B, potem ne more imeti ta sistem rešitev. Tako da, če velja ta pogoj, potem ta sistem ima rešitev in rešitev je tale X, ki smo ga tle napisali. A je bilo to jasno ali ponovim? Ja, te enačbe se je lažje reševati s takim premislekom.
Sicer obstaja nek tudi postopek, s katerim se rešuje take enačbe, ampak je precej daljši, pa ga mi ne bomo delali. Tako da pri takih primerih, kot je bil ta, je veliko lažje, da naredimo kar premislek. Seveda, če pa bi imeli enačbo, ki bi bila precej bolj komplicirana, potem bi pa bilo smiselno iti prek tistega algoritma, ker potem se pa zgubimo v teh premislekih. Tist postopek bi nam kakšno uro vzel. Tako da nimamo časa, da tist postopek gledamo, pa tudi na vajah ne bomo od vas tega zahtevali, pa na izpitih. Tako, zdaj, to je naslednja stvar. Ja. Se pravi, rezultat smo prebrali slike. No, rekli smo, da slikami se ne dokazuje. Tako da zdaj pa, kako bomo pa to dokazali? Ja, preprosto ustavili bomo ta x v enakosti, pa bomo preverili, da stare zadoščeni. Prav, če ta rešitev obstaja, potem ima enolično rešitev, ki smo jo zdaj na slikci narisali, zdaj pa še preverimo, da je to res rešitev. No, zdaj pa še preverimo, da je to res rešitev. Prav, A, rekli smo, A unija, X mora biti B. Aha, pa dajmo računati. A unija, pa dajmo ustaviti noter ta. C unija B brez A. Gremo računati, prav, to je zdaj leva stran. In moramo računati in pride do desne strani. Računali bomo pa kar po pravilih za računanje z množicami. Pravi, a dajmo se najprej, z razliko je zelo težko razmišljati, tako da dajmo se te razlike znebiti. Prav, to je a unija, c unija, b brez a je b presek a komplement. Zdaj pa smo dobili tukaj dve uniji in rekli smo za unije, računanje unije asociativno. Čisto vseeno je, ali najprej prvo unijo zračunamo, ali najprej drugo. Tako da lahko zdaj na drugem mestu tale oklepaj spustim. A unija, C unija, B presek, A komplement. Kuk pa je A unija, C? Ker ta pogoj, mi smo tukaj zgoraj en pogoj izpeljali. Se pravi, če ta pogoj ni izpolnjen, potem enačba itak ne more biti rešljiva. Prav, to je jasno. Ker ta pogoj smo resnici samo iz tega izpeljali, da A unija X je B, se pravi A je pod B, pa A presek X je C, se pravi C je pod A. Tako da ta pogoj smo izpeljali brez slikce. To smo čist rigorozno izpeljali. No in kuk je potem A unija C? Ja, A, tako je. Se pravi, ta unija je kar A. Pa dajmo naprej napisati, prav, to je A unija B presek A komplement. Prav, tle sem upošteval, da je C je pod A. Kaj pa lahko zdaj naredim? Prav, imam unijo pa komplement, pa presek. Kater zakon lahko uporabim? Prav, iz tega zdaj ne morem nič videti. Ampak, če bi pa imel tukaj A pa A komplement, bi pa lahko nekaj sklepil. Bodi si A unija A komplement ali pa A presek A komplement. Ampak, da bom do tega prišel, da bi A z A komplementom pa A z B im računal, kater zakon lahko uporabim. To je pa distributivnost, ja, tako. Distributivnost. Prav, to je A unija B, presek A unija A komplement. Ja, kuk pa je A unija A komplement? S, ja, univerzalna množica. Kuk je pa A unija B pri naših pogojih?
je pa B, tako, spravo to je pa B. No in dobili smo, spravo to je zdaj A je pod B, zaradi tega je potem tukaj B presek univerzalna množica, no ampak B presek univerzalna množica je pa kar B. Kaj smo pa dokazovali? Ja, da je A unija X enako B. Ja, to je pa točno to, kar smo dokazovali. Prav, to je pa desna stran. V redu. To smo zdaj prvo enakost dokazali, pa bomo po pauzi še drugo. Se pravi, 15 minut odmora. Se pravi, tukaj smo rešovali tale sisteme enačb A unija X je B, pa A presek X je C. Dobili smo pogoj, ki mu morajo množice A, B, C zadoščati, da bo ta sistem rešljiv, in pa kandidata za rešitev X. Zdaj smo pa preverili, da je to rešitev, in sicer zaenkrat smo preverili, da ta X zadošča prvi enačbi, A unija X je B, in podobno moramo preveriti, da zadošča tudi drugi enačbi. A presek X je C. Dajmo še to preveriti. Pravi, A presek X je C. To moramo še preveriti. Naš X, smo pa rekli, je enak C unija B brez A. Oziroma, zdaj bom kar pisal B presek A komplement. To je isto kot B brez A. Ja, pa gremo računati spet. Zapravo, leva stran. A presek X, to je kar A presek C unija B presek A komplement. C A presek C unija B presek A komplement. No, prej smo imeli unijo, pa smo potem oklepaje, smo lahko kar takoj pozabili. Zdaj imamo pa presek pa unijo, tako da ne smemo oklepaju pozabiti. In noter oklepaju imamo pa spet unijo pa presek. Tako da v vsakem primeru bomo mogli na nek način uporabiti distributivnost. Zdaj pa čisto vseeno je, ali najprej distributivnost uporabimo za ta presek, ali pa najprej distributivnost za to unijo. V vsakem primeru bomo mogli oba oklepaja odpraviti, se pravi tega prvega in drugega, zunanjega in notranjega. In to bomo naredili s pomočjo zakona o distributivnosti. Pa dajmo najprej ta notranjega, prav distributivnost. A presek, zdaj pa tukaj uporabimo distributivnost za ta člen. Imamo C unija B, presek, C unija A komplement. Pa dajmo se še enkrat spomniti, zdaj, že vemo, med A, B, C imamo neko povezavo, tako da gotovo bomo C unija B, to bo C ali bo pa B, spomnimo se, kakšna je že vsebovanost. Aha, tle imamo C je pod A in to je pod B. Bom tle prepisal, da ne bom več čas gor se vračal, se pravi C je pod A in je pod B. Tako da za ta kos vemo, aha, C unija B, tu je B. Poleg tega pa, tukaj imamo zdaj pa dvakrat presek, tako da zdaj pa lahko tele oklepaje pozabimo. Zdaj imamo pa preseke, zdaj računanje preseku je pa spet asociativna operacija. To je pa enako. Zdaj smo upoštevali, da je C pod B. A presek, B presek, C unija A komplement. Aha, zdaj pa imamo spet tukaj A presek B. Pa spet pogledamo tukaj v tole našo vsebovanost. In vemo, A presek B, ja, to je manjši od teh, manjša od teh dveh, tako da to je A. Pravi, A je pod B. Tukaj uporabimo. Tako da to je A presek C unija A komplement.
Aha, zdaj pa rabimo še ta drugo distributivnost. Rekli smo že v začetku, da bomo mogli dvakrat uporabiti distributivnost. Zdaj še ta drugič uporabimo distributivnost. Da dobimo A presek C. Unija A presek A komplement. A presek C. Aha, C je manjši od A-ja. Tako da A presek C bo C. Vprašanje, zakaj ni A pod B? A presek B. Tukaj imamo pogoj, da je A mora biti pod B-jem. Tu smo že na začetku sklepali. Na začetku, ko smo tele sploh sklepali, kaj bi lahko bila rešitev, smo rekli, tele imamo prvo enačbo. A unija X je B. Ja, če bo ta enačba rešljiva, posebej mora to pomeniti, da je A vsebovan v B-ju. Tako da, mi smo ta pogoj izpeljali iz teh dveh enačb, da mora biti A pod B-jem, zaradi te druge enačbe pa vemo, da mora biti pa C pod A-jem. Tako da, če nimamo tega pogoja, da je C pod A-jem, pa da A ni pod B-jem, potem itak ne more biti ta sistem rešljiv. To more biti izpolnjeno. Ok, zdaj pa tle imamo še A presek A komplement, ja, to je pa prazna množica. Unija C ja z prazno množico je pa C. Aha, pa to je pa ravno desna stran. Prav to je, če se spomnimo, to je pa desna stran. Tako se prav, preverili smo, da je x rešitev. A je kakšno vprašanje pri temu? Ja, C je desna stran tele enačbe, ta druge enačbe. Se pravi, druga enačba je bila A presek X je C. Prav potem smo levo stran smo računali, pa prišli smo do desne strani. Tako da je potem res ta enakost izpolnjena. No, zdaj bomo šli pa na relacije. Relacije so v resnici podmnožice v kartezičnem produktu, ki imajo seveda nek pomen, drugače jih ne bi posebej imenovali. Še prej pa par definicij povemo, ker te definicije se še nanašajo na množice, na unije pa preseke, pa jih bomo kasneje pri ekvivalenčni relaciji rabili. Se pravi, še par definicij. Tu v resnici sem posplošitev unije iz dveh pa množic na poljubno mnogo množic, pa posplošitev preseka na iz dveh na poljubno mnogo množic. Se pravi, ne bo A, ne bo neka družina množic, ko pisan A, ne bo družina množic A1, A2, A3 in tako naprej. Tu so vse množice. Včasih boste videli tako oznako, da je tu množica A ijev, kjer i teče po neki indeksni množici. Zdaj v našem primeru sem jih kar oštevilčil, kar naravna števila brez ničle. Zdaj mi se ne bomo ukvarjali z različnimi kardinalnostmi, ampak lahko bi bila ta i bi tekla po realnih številih ali pa po neki indeksni množici. Tako da jih ne bi bilo možno oštevilčati. Potem te druge enakosti ne bi bilo, potem bi bilo, ker družina A je enaka AI, ker I teče po recimo realnih številih. Ampak s tem se ne bomo ukvarjali. No in seveda lahko definiramo unijo te družine. To je kar unija vseh množic iz te družine. Ko I teče
po naravnih številih brez ničle. Ja, to je množica vseh tistih x-ov, ki so vsebovani, prav obstaja i, tako da je x pripada ai. Prav množica vseh x-ov, ki so vsebovani vsaj v eni od teh množic. To je unija družine. In podobno lahko definiramo presek. To je pa množica x-ov, ki so v vseh množicah vsebovani. Za vsak i velja, da je x element ai. To je pa presek družine. Aha, ta a sem pozabil napisati, to je družina množic. In dva pojma, ki jo bomo srečali potem pri ekvivalenčnih relacijah, sta pa pokritje pa razbitje. In zdaj B ne bo neka množica. In potem pravimo, da je družina A je pokritje za B. Če je B pod unijo. Prav točno to, kar bi se človek mislil za pokritje. Prav družina pokrije to množico B, če je B vsebovan v uniji te družine. In potem pravimo, da je pa razbitje, ta družina je pa razbitje za B. To nam bo pa tudi pri preštevanju prav prišlo. Prav, če je pokritje, se pravi, če je B pod unijo. Pol pa zaradi preštevanja zahtevamo še dva pogoja. In hkrati velja, da so množice A i neprazne. In paroma disjunktne. Prav, nobene dve se ne smeta prekrivati. To pomeni, če napišem zenačbo, bi to napisali kot i ni enako prazna množica za vsak i. Tukaj, da so pa množice paroma disjunktne, bi pa napisali, da je i presek i je prazna množica, če je i različen od j-ja. To je zdaj pomembno pri preštevanju, recimo, da ne bomo kakšnih elementov večkrat šteli. Recimo, dajmo en primer, da si lažje predstavljamo. Recimo, realna os. Razdelimo na cela števila, nič, ena, dva, tri in štir, pa minus ena, minus dva. Bom dvakrat narisal, da enkrat bom napisal razbitje, enkrat pokritje, enkrat pa razbitje. Ja, pri razbitju še vedno je B podmnožica unije, samo da imamo še ta dva dodatna pogoja, da so vse množice neprazne v razbitju, prav v družini A, pa disjunktne. Paroma.
recimo tle pre realni osi, lahko bi vzel za, za pokritje, bi vzel, ko, bi vzel za poredje intervalov, ko, en interval, pa potem naslednji interval spet vsebuje krajišče, pa spet naslednji interval vsebuje obe celi števili kot krajišči in tako naprej, tako bi lahko nadaljeval. Pa bi dobil pokritje. Tako da, kaj bi bila potem ta družina? Ja, družina A bi bila družina vseh intervalov, ki vsebujejo obe krajišči i do i plus 1 in i teče po celih številih. V tem primeru ta družina bom napisal z A1. A1 je pokritje za realno os, za R. Prav tukaj smo za B vzeli množico realnih števil. No, A1 pa ni razbitje, ker ne zadošča, ker ne zadošča pogoju, da, da, sta, da so vse množice paroma disjunktne. Zaradi tega, ker recimo 1, 2, presek 2, 2, 3, ja, ta presek vsebuje dvojko. Tako da ta presek ni prazen. Ampak to lahko preprosto popravimo, tako da rečemo, aha, zdaj pa vsak interval, levo, levo krajišče vključimo, desno pa ne. Pa spet dobimo pokritje, ampak to pokritje bo pa razbitje. To je taka majhna razlika, ampak pri preštevanju je pomembna. Prav, ki je pa družina A2, je pa družina intervalov, ki leva krajišča vsebujejo, desnih pa ne. No, A2 je pa razbitje za R. Tako, zdaj smo končali množice in bomo šli na relacije, ampak relacije so v resnici samo pod množice kartezičnega produkta. Tako da gremo na novo poglavje, ampak ostajamo v kartezičnem produktu, s tem, da temu bomo dali nek pomen. A lahko nadaljujem? Ali še kdo prepisuje? Vsako razbitje je tudi pokritje, ja. Ok, bom še malo počakal. Prav, vsako razbitje je pokritje, obratno pa ne velja. Zdaj, pri ekvivalenčnih relacijah videli bomo, da zdaj, ko bomo študirali relacije, da ekvivalenčne relacije so take, tiste zaželjene, ker nam množico razdelijo na spravo, ekvivalenčni razredi so ravno razbitje naše množice. Tako da vsaki množico razkosamo na neki kosu in vsak kos je neprazen, pa nobena dva kosa nimata nič v preseku. Tako da definirali bomo neke lastnosti, ki jih mora imeti relacija, da bo potem imela to lastnost. Bom še malo pustil zgorej tale primer, pa bom že napisal naslov, se pravi relacije. Aha. Se pravi, kaj je razbitje, pa kaj je pokritje. Imamo družino množic in v našem primeru so bili tukaj v A1, to so bile intervali, zaprti intervali i do i plus 1. In če pogledamo njihovo unijo, tista unija pokrije realna števila, tako da ta družina je pokritje za realna števila, ker v njeni uniji ležijo realna števila. Prav ta družina je pokritje za katerokoli podmnožico v realnih številih. Karkoli bi vzel,
ker je unija te družine, cela realna os, se pravi ta družina je pokritje za to množico B, karkoli je B. Zdaj pa, če dodatno zahtevamo, da to je neka tehnična zahteva, ampak kasneje se bo izkazalo za, za potrebno, se pravi, če zahtevamo, da so elementi v družine ne prazni, zdaj tu ni neka zahteva prazne množice iz te družine, ven pomečemo, pa če zahtevamo, da so te elementi družine disjunktni, to spet lahko dosežemo, če se nekateri elementi večkrat pojavijo, jih vseh razen iz ene množice iz te družine ven pomečemo. No, potem pa je pokritje, ki ima še te dve dodatne lastnosti, postane razbitje. Se pravi, v resnici lahko iz vsakega pokritja naredimo razbitje, če malo delamo. Se pravi, ne prazne množice ven pomečemo, pa vse elemente, vsak element, ko se večkrat pojavi, ga samo v eni od množic pustimo. Ja, v tem primeru, ja, zgornji primer, zgornja družina intervalov je bila pokritje in videli smo, da so se v preseku dveh intervalov so bila, recimo zaporednih dveh, je bilo krajišče, ja, pa smo pa krajišče v enem intervalu pustili, v ta desnem smo ga pustili, iz ta levega smo ga pa ven vrgli, tako da pol smo dobili pa pol zaprte intervale. Prav, levo krajišče so vsebovali, desna pa ne. In zdaj, katerakoli dva vzamemo, nimata nič v preseku, še vedno pa je unija vseh teh intervalov je cela realna os. Ok, pa gremo na relacije. Lahko si mislite si, še spada pod kartezijski produkt. To je novo poglavje, ampak ni to čist nepovezano, ampak je še spada pod kartezijski produkt. Zapravo, vzemo še eno vprašanje v zvezi s pokritjem. Pri pokritju, to je vprašanje, če se mora končni element neke množice na začetku druge zaporedne množice pojavljati. Zapravo, to je bilo sem na našem primeru, ko smo imeli interval. Drugač, lahko si mislite, bom tle v obrobu napisal, če bi bila to neka množica B, pa jo potem razkosamo A1, A2, A3, potem vse ostalo je pa A4. Vse ostalo je A4. No in A1, se pravi A4 bom definiral kot A1, unija A2, unija A3, komplement. Presek B, seveda. Oziroma, ja, pri pokritju ne rabim sploh presekati, lahko je tudi več. No in tu sem definiral neko razbitje. Množice so disjunktne, pa pokrivajo B. Tako da poljubno razbitje lahko se zmislimo. Lahko bi bilo pa še eno razbitje, recimo spet množica B, pa bi lahko rekel tako, tako, tako. Pa je tu A1, A2, A3, A4. Zdaj, v našem primeru je bilo tako, da sem, ker sem razkosil na intervale, sem mogel en element ven pobrati iz enega intervala pa dati v drugega, pa sem v drugem pustiti. Drugače pa lahko bi tudi poljubno razbitje definiral na realni osi. Bi rekel, aha, to je en kos, pa še to je en kos, se pravi, ne bo to množica A1, tem A2, ne bo iz teh dveh koščkov, A3 je pa tako vse ostalo. Recimo, to bi bilo tudi eno razbitje. S tem, da vedno bi mogel to, tle, ker se stikata, bi recimo v ta desnega bi vključil, ta levega pa ne bi. Pol tlele bi recimo tudi ta desnega ne bi niti vključil, ampak pol bi v A2 mogel vključiti, potem tle ne bi vključil. Vedno moram poskrbeti, da je vsak element samo v eni množici vključen.
Da poljubno, poljubno pokritje, s tem, da moram poskrbeti, da elementi so v natanko eni množici vsebovani. Se pravi, ja, obstaja razbitje, ki ne zauzema vseh elementov, se pravi, da ni pokritje. Ja, more biti pokritje množice. Se pravi, če gledamo pokritja za množico R, potem more vse elemente vsebovati. Razen, če bi gledali neko podmnožico, potem pa ne rabi vsebovati cele realne osi. Prav, če bi pa gledali recimo realno os, potem pa bi bila to naša množica B, bom jo z drugo, drugo barvo narisal, recimo, če je to množica B, ja, potem pa glavno je, da pokritje vsebuje to množico B, tako da pol bi pa recimo to bila ena množica, potem to druga, potem bi bilo to A2, A1, pa recimo A3. Tako da A1 unija A2 unija A3 bi bilo pa pokritje za množico B. Torej vsako razbitje je tudi pokritje, ni pa obratno res. Ok, pa gremo na relacije. Se pravi, vzamemo pri relacijah, to je nekaj pod kartezičnim produktom. Tako da vzemimo množici A pa B, ne bosta množici. No in R je relacija na A kartezično B. Če je vsak element iz R, če je vsak element iz R, urejen par AB, kjer A pripada, se pravi, kjer AB pripada množici A krat B. Z drugimi besedami, R je relacija na A krat B, če je podmnožica kartezičnega produkta. Katerokoli podmnožico vzamemo, in lahko rečemo, da je to relacija. Seveda bomo mi, relacije bodo za nas nek pomen imele, zaradi tega bomo tudi posebej poglavje o relaciji študirali. Drugače bi pa rekli, katerakoli podmnožica kartezičnega produkta je relacija. Sem pa, potem ne bi imelo smisla, če te relacije za nas ne bi nekega pomena imele. Pa osredotočili se bomo, prav, da nas ne bo motilo, prav, osredotočili se bomo na A je enako B. Tako da bomo v resnici gledali, R bo dvomestna relacija na A krat A. Oziroma temu rečemo dvomestna relacija na A. To pomeni, da R je podmnožica A krat A. Zdaj, če bi bila tromestna, potem bi bila podmnožica A krat A krat A. Ampak mi se bomo ukvarjali sem z dvomestnimi relacijami. Tem rečemo tudi binarne relacije. Mogoče sem eno opombo, a smo zdaj kaj izgubili, ko smo se osredotočili na A je B. Prav, rekli smo relacija, v splošnem bi bila relacija na podmnožica kartezičnega produkta A kartezično B. Zdaj pa rečemo, aha, zdaj bomo pa rekli, da sta A in B enaki. A smo s tem kaj izgubili, če bomo v resnici študirali sem relacije na A krat A, v resnici nismo nič izgubili. S tem
nismo nič izgubili, nismo izgubili na splošnosti. To pa zaradi tega, ker če imamo R v, kot podmnožico A krat B, potem vedno lahko pridemo do tega, da je R podmnožica, prav to je pa podmnožica A unija B krat A unija B. Prav kartezični produkt A kartezično B je gotovo manjši, gotovo je vsebovan v karteziničnem produktu A unija B z A unija B. Tako da, če bomo študirali mi relacije na karteziničnih produktih, ki imata obe komponenti enaki, potem bomo tudi znali povedati vse, kar bo veljalo za te relacije na množicah, ki sta isti, bo veljalo tudi za relacije na množicah, ki sta različni. Dvomestna relacija na, ja, na. Prav, dvomestna relacija na množici. Tako da s tem nismo ne zgubili. S tem, ko smo se osredotočili na primer, ker sta obje komponenti enaki, nismo zgubili na splošnosti. Ker vedno lahko potem kartezični produkt uložimo v kartezični produkt unije, ker sta oba faktorja enaka. No in če AB, prav zdaj AB pripada relaciji R, prav to je element, ta R smo rekli, to je podmnožica A krat A, bom reči tako pisal, da se ne bomo motili A1, A2, zdaj ker vemo, da sta oba elementa iz A1, A2, pripada tej relaciji, no to pišemo tudi kot to pišemo, sprav lahko to oznako, da A1, A2 pripada relaciji, to pišemo tako A1, R, A2. Vmes damo ta znak R, to je naša relacija, na koncu damo pa A2. To pa beremo, prav pišemo tako, beremo pa A1 je v relaciji R z A2. No in kaj je pomen relacij? Prav, z relacij izrazimo neko lastnost, ki povezuje elementa A1 in A2. Prav, z relacijami z njimi izrazimo neko lastnost, ki povezuje prvi element z drugim. Naprimer, v množici ljudi lahko definiramo relacijo biti oče ali pa biti sorodnik. In potem bi takole to prebral. A1 v relaciji z R z A2. Prav prva biti oče bi potem pomenilo, dajmo to označiti z R1. Tole biti sorodnik pa z R2. Zdaj A1, R1, A2 pomen A1 je oče od A2. Zdaj druga, A1, R2,
A2. Tu pa bi prebrali A1 je sorodnik od A2. Ta R je v bistvu narove obrnjen C s črto spode, ja, tako ja. To je neka podnožica kartezičnega produkta. S tem, da seveda ne bomo kar poljubne podnožice tvorili, ampak bomo tvorili neke množice, ki bodo imele za nas nek pomen. Se pravi, tle recimo pri nas bo v tem primeru v množici ljudi, bomo rekli, aha, relacija R ne predstavlja biti oče in potem ta podnožica bodo natanko pari A1, A2, kjer je A1 oče od A2. Ja, na nek način. Se povezuje. No, druga je pa biti sorodnik, je pa A1 je sorodnik od A2. No, zdaj tukaj že vidimo, prav, če tukaj zamenjamo, če je A1 v relaciji R1 za 2, potem ne sledi, da je ni res, da je potem A2 v relaciji R1 z A1. Prav, ne smemo zamenjati vrstnega reda, ker to bi pomenilo, da je A2 je oče A1. Ja, ampak, če je A1 oče od A2, obratno ne more veljati. Ampak pri drugi relaciji pa to lahko obrnemo. Prav, če je A1 sorodnik A2, iz tega sledi, da je A2 sorodnik od A1, se pravi, je tudi A2 v relaciji z A1, ja, to pa je res. A2 je sorodnik A1. No, in tukaj vidimo, definirali bomo neke lastnosti relacij in ena od teh lastnosti bo simetričnost. Se pravi, simetričnost, če bo relacija simetrična, potem pomeni, da lahko zamenjamo vrstni red prvega pa drugega elementa, pa ne bomo nič narobe naredili. Se pravi, simetričnost bo pomenila, da če A1 pa A2 obrnemo, da še vedno dobimo nek element te relacije. Recimo ta prva relacija R1 ni simetrična, ta R2 pa je simetrična. In potem bomo definirali neke lastnosti in še posebej nekatere relacije, ki jim bomo rekli ekvivalenčne relacije, bodo za nas pomembne. Zdaj, če bi si relacije kar tako predstavljali, da bi si mogli vse elemente zapomniti, seveda to ni učinkovito. To bi mogli potem vse pare v nekje imeti zapisane ali pa potem, ko bi nekaj računali s temi relacijami, bi mogli prek vseh parov v glavi in to ni učinkovito. Tako da potem obstaja grafična predstavitev relacij, ki močno olajša razmišljanje in skrajša premisleke. Prav, R je relacija na množici A. Prav, vedno si mislimo tukaj dvomestno relacijo. Prav, tu je R je podnožica A krat A. No in potem elemente množice A predstavimo kot točke. So točke. In potem, če sta A pa A1 pa A2 v relaciji R, no potem od A1 do A2 narišemo usmerjeno puščico. Usmerjeno povezavo. Tako dajmo en primer narediti. Recimo, tle bom narisil nekaj elementov. Z drugo barvo. Prav, primer. Recimo imam tle A, pa imam tle B, pa imam tle C. Prav, vse elemente tukaj iz te množice A narišemo. Pa tukaj bom pisal, recimo, A ne bo v relaciji z B-jem. Ja, to moram potem narediti tako usmerjeno povezavo. Povezavo pa tukaj povem, da dam puščico.
prav, da je A v relaciji z B. Tem recimo, ne bo še ta točka C pa E. Rečem, C je v relaciji z E, ja potem tukaj naredim pušico. Tem recimo še F. F je v relaciji z C, pa tukaj narišem iz F v C. In pomembne bodo tudi take relacije, za katere bomo vedeli, da so tranzitivne. Zdaj, tranzitivne, to bo ena lastnost, ki bo vedela, ja, tukaj smo šli iz F-ja v C, pa iz C-ja v E, in zdaj zanima nas, a bi lahko šli kar direkt iz F-ja v E. Recimo, če bi nas zanimalo, da so to mesta, pa povezave med mesti, pa bi bila eno vprašanje, aha, če lahko pridemo iz mesta F v mesto C, pa iz mesta C v mesto E, a obstaja tu direktna pot. No in če obstaja potem za vse trojice, potem bi bila to tranzitivna relacija. Tako da bom narisal še ta primer F, R, E. Prav, potem še tukaj obstaja neka povezava. Prav, to bo pomen, kasneje bomo definirali to lastnost tranzitivnosti. Pa recimo bi se tudi sprašval, če pridemo iz A-ja v B, ali lahko pridemo tudi iz B-ja v A. Ja, ko govorimo o povezavah med mesti, je to jasno, ja, če to predstavljajo mesta, pa povezave med njimi, ceste med njimi, potlej, seveda, če iz A v B pridemo, pol pridemo tudi iz B v A. Kada tudi B pa A sta v tem primeru, recimo, povezana. Temu bomo rekli simetrično, tako, kar smo že prej videli. No, ampak, prej smo pa videli tisto relacijo A je oče od B, bi imeli iz A v B, bi imeli povezavo, ampak nazaj pa ne, B ni oče od A, tako da tista relacija pa ne bo simetrična. Tako da dajmo kar napisati še te lastnosti. Te lastnosti nas bodo zanimale, se pravi lastnosti relacij. In te lastnosti bomo najlažje kar iz grafa videli, pa bomo pri vsaki komentirali, kaj mora zdaj za ta graf relacije veljati. To je zdaj graf relacije. Ta grafična predstavitev je graf relacije. In veliko lažje si jih je predstavljati, tako da narišemo graf. Prav neke lastnosti relacij, ki nas bodo zanimale. Prva je refleksivnost. Tukaj nisem naredil nobenega primera, bom še zgoraj napisal en primer, da bomo še to videli. To nas bo zdaj zanimalo, a je element sam v sabo v relaciji. Recimo, C je v relaciji sam sabo, bomo naredili tako zanko. Prav tukaj bi bili C je v relaciji s C. Recimo pri v množici naravni števil, manjši ali enak. Ja, vsako število je manjše ali enako od sebe, tako da ta množica, recimo ta relacija na množici naravnih števil bo refleksivna. Ali pa vsako element deli samega sebe. Tako da refleksivnost, sprav za vsak x iz a-ja, more veljati, da je v relaciji sam s sabo. Potem je ta relacija, prav potem rečemo, da je relacija refleksivna. Na grafu, bom tukaj pisal pomen na grafu, tukaj zraven pisal pomen na grafu, ja, za vsak x iz a-ja more obstajati zanka v samega sebe. Druga, smo jo že večkrat komentirali, je simetričnost. Prav za vsak par x pa x. Ja, tale relacija, ko ste zdaj napisali, ta ni refleksivna. Tam nima smisla o refleksivnosti govoriti. Sprav, za vsak x pa y iz a-ja, more veljati, da če je x v relaciji z y, potem je tudi y v relaciji z x-om.
Prav na grafu, kako bi se to videlo, če imamo x pa y, pa če imamo usmerjeno puščico v eno smer, potem moramo imeti tudi drugo, tudi v drugo smer. Bomo še tri lastnosti napisali, potem pa zaključimo to uro. Zdaj, ta tretja je antisimetričnost. Pri določenih problemih hočemo, da so relacije antisimetrične, se pravi za vsak x iz a-ja, za vsak x pa y iz a-ja mora veljati, da če sta x pa y v relaciji, pa y, se pravi, če je x v relaciji z y, pa y v relaciji z x, potem pomeni, da morata biti x pa y enaka. Pravi, to bi pa narisali tako, da rečemo x pa y. Prav, če bi imeli povezavo v eno smer iz x v y, pa povezavo v drugo smer iz y v x, ja, to mora potem, kar to mora potem, kar pomeni, da sta x pa y enaka, prav je to krzanka. Tako da oboje smerne povezave dopušča samo, če je x, če sta x pa y enaka. Pri dva mora biti ista relacija ali so lahko različno? Ne, tukaj smo fiksirali relacijo. Mi smo tukaj fiksirali r in lastnosti r-ja študiramo. In zdaj rečemo, da je r refleksivna, če temu pogoju zadošča. Simetrična, če temu. Antisimetrična, če temu. In še dve. Transitivnost. To je tisto, ko sem prej rekel, da če znamo iz enega kraja v drug prideti, iz drugega v ta tretji, a obstaja tu direktna povezava. Ja, tu gotovo ne, ampak ko pa imamo primer sorodnikov, imamo A je sorodnik od B, a B je sorodnik od C, ja, pol sta tudi A pa C sorodnika. Prav za vsak X, Y pa Z iz A ja mora veljati, da če iz X lahko pridemo do Y, pa iz Y do Z, potem moramo priti tudi iz x do z. To pomeni, spravo, če imamo x, y pa z, imamo tle puščico, ja, potem moramo imeti pa tudi tle puščico. Aha, vsak simetričen ni antisimetričen, zatega, ker simetričen pomeni, da če imamo puščico v eno smer, potem moramo imeti tudi drugo. Kar pomeni, da če je simetrična relacija, potem ni antisimetrična. Simetrična povezava, ki ima vsaj eno, spravo simetrična relacija, ki ima vsaj eno povezavo, ki ni zanka, potem ne more biti antisimetrična. Obratno pa je res, vsaka antisimetrična, vsaka antisimetrična, ne, vsaka antisimetrična tudi ni simetrična, zaradi tega, ker antisimetrična pomeni, da ne smemo imeti dve, v bistvu sem to, pri antisimetrični sem to povemo, da ne sme biti oboje smernih povezav. Tako da lahko so v eno smer, ne smejo biti pa v obe smeri. Evo, sem še ta zadnjo lastnost, enoličnost, pa naredimo pauzo. In še enoličnost. To bo pa pri preslikavah pomembno, oziroma pri funkcijah, to že veste iz matematike, kaj je funkcija. Prav, za vsak x mora veljati, da, moram tako napisati, za vsak x, y pa z, če je x v relaciji z y in x v relaciji z z, potem je y enako z. Pravi, če imamo x, imamo y, imamo z, imamo puščico iz x v y, imamo puščico iz x v z, ja, potem mora biti kar i y pa z enaka.
Zaradi tega ne sme biti. Iz enega x je lahko ena puščica ven. Tako ste definirali funkcije. Ok. Pauza. 20 čez 3. Ok. Se pravi, definirali smo 5 lastnosti relacij. Kasneje bomo videli, katere so tiste, ki bodo za nas pomembne. Oziroma, bom kar zdaj že napisal ekvivalenčna relacija. Se pravi, R je ekvivalenčna relacija. Danes jo bom sem definiral, pa bomo se naslednji z njo ukvarjali. Ekvivalenčna relacija. Če ima lastnosti 1, 2 pa 4, če je refleksivna, simetrična in pa tranzitivna. No in naslednjič bomo videli, zakaj so te relacije pomembne. Se pravi, te nam v resnici dajo razbitje naše množice A. In potem je lažje delati s takimi relacijami, ker iz vsakega elementa iz tega razbitja, iz vsake podnožice iz tega razbitja, potem sem en element vzamemo in potem sem s tistim elementom operiramo. Se pravi, ogromno prihranimo na spominu, če delamo z ekvivalenčnimi relacijami. In ne rabimo celega ekvivalenčnega razreda, z celim ekvivalenčnim razredom računati, ampak sem z enim odlikovanim elementom. Za ta odlikovan element lahko pa katerega koli vzamemo, ker imamo te tri lastnosti. Refleksivnost, simetričnost pa tranzitivnost. Pa dajmo narediti par primerov, da ne bomo ostali sem na definicijah teh lastnosti, se pravi primeri. Zdaj bom napisal ime relacije, oziroma bom definiral relacijo v prvi stolpec. Tem bomo pa izpolnjevali tole tabelco. Imeli bomo tabelco, pa se bomo spraševali, je relacija refleksivna, potem je simetrična, a je antisimetrična, potem a je tranzitivna, enolična, pa recimo na koncu še ekvivalenčna. Zdaj prva relacija bo taka, ki je model za vse te lastnosti, pa bom kar napisal identična relacija na množici A. Prav, identična relacija na množici A, to je kar definirana takole, da vsebuje vse pare, kjer sta obe komponenti enaki. Prav, vse pare, kjer je A enako, prva komponenta enaka drugi. Temu rečemo identična relacija. Pa mogoče še univerzalna relacija, to je pa cel kartezični produkt, A krat A. To je pa univerzalna. Tako da jo bom dal kar v isto vrstico, ker ima ta iste lastnosti. Pa dajmo delati kljukce pa križce. Se pravi, ali je ta relacija refleksivna? Ja, seveda. Vsebuje refleksivna je, če za vsak element iz množice A, če je v relaciji sam s sabo. In točno taki elementi so tukaj noter, tako da refleksivna je. A je simetrična? Prav pogledamo pogoj simetričnosti. Ta pravi, da če je x v relaciji z y, potem mora biti tudi y v relaciji z x. Ja, tukaj imamo a je v relaciji z a. Ja, seveda, tudi če obrnemo, je isto. In še vedno A v relaciji z A. Zdaj, če pa imamo na prvi komponenti A, na drugi pa nek drugega,
Ja, to pa itak ne velja. Se pravi, da bi bil, če je A v relaciji z B, če A ni enako B, se pravi, ta pogoj, ta predpostavka ne velja, tako da bo implikacija v vsakem primeru res. Za vsak A pa B bo implikacija A je v relaciji z B, potem je tudi B v relaciji z A, ja, ta bo res. Zatega, ker drugih, kukor identičnih A pa B itak nimamo v tej relaciji, tako da ta je simetrična. A je antisimetrična? Gremo spet gor gledati. Ja, za vsak par mora veljati, da če je x v relaciji z y, pol mora tudi y, pa da je y v relaciji z x, pol mora ta biti enaka. Ja, seveda, naša identična relacija, ta predpostavka je izpolnjena samo, če za x pa y vzamemo enaka elementa. In potem bo implikacija držala. Teda ta je tudi antisimetrična. No in je pa tudi tranzitivna, ker tranzitivnost pa pravi, da če je A v relaciji z B, pa B s C, pol mora biti tudi A s C. Ampak spet predpostavka je tukaj izpolnjena, sem če vzamemo A je B je C, tako da dobimo, da je A v relaciji z A, pa še enkrat A v relaciji z A, ja tudi zaključek je res. Tako da ta je tudi tranzitivna in je tudi enolična, ker enolična je pa, če za vsak A imamo sem eno, za vsak A mora biti kvečemu en par, ki, za katerega je A na prvem mestu. Se pravi, enolična, smo rekli, če imamo nek element, ki je v relaciji z dvema, ja, to se ne more zgoditi. Tista drug element mora biti enoličen. In seveda je tudi ekvivalenčna, ker je in refleksivna, in simetrična, in tranzitivna. Teda ta je vse. Dajmo pogledati relacijo manjše ali enak v naravnih številih. A je refleksivna? Je. Zdaj, a je simetrična? Pravi, simetrično spomeni, da koja, se pravi, če je x pod se pravi, je simetrična. Ne bo simetrična, zaradi tega, ker simetričnost bom tle spodaj pisal, se pravi, bom tle napisal še enkrat lastnosti. Bom tako da tle napisal. Prav, bom kar ta tretjo vrstico bom zaponoviti lastnosti, da jo bomo potem večkrat gledali. Za vsak x mora veljati, da je v relaciji sam s sabo. Ja, prefleksivnosti manjše enak je, vsako naravno število je manjše enako od samega sebe. Tako da je res. Potem tukaj imamo za simetričnost, za vsak x pa y mora veljati, da če je x v relaciji z y, potem je tudi y v relaciji z x. Ampak zdaj manjše enak. Ja, če je x manjše od y, potem ne sledi, da je tudi y manjši od x-a. Se pravi, to je res sem, če sta x pa y enaka. Če pa je, recimo, primer, tukaj bi bil proti primer, 3 je manjši ali enak 5, ampak iz tega ne sledi, da je 5 manjši enak 3. Tako da ta relacija ni simetrična. Potem za antisimetričnost, ja, pravilno razumete. Za antisimetričnost imamo za vsak x pa y iz naše množice, pa ne bom neč pisal množice, ker se spreminja. Mora veljati sklep, da če je x v relaciji z y in y v relaciji z x, potem mora biti x pa y enaka. To je zdaj pogoj za antisimetričnost. No, a je naša relacija manjši enak antisimetrična? Je. Zaradi tega, ker, ja, če je, recimo, če bi vzel tak primer, 3 je manjši enako 5, ja, potem 5 ne bo manjši enak 3, tako da to ne bo zadoščeno. Ta dva pogoja bosta zadoščena sem v primeru, ko bosta x in y enaka. Tako da ta je antisimetrična. A je tranzitivna?
Je tranzitivna, ker če je x manjši od y, pa y manjši enako od z, ja potem je tudi x manjši enako od z, tako da ta je. In še enoličnost za vsak x, y, z mora veljati, da če je x v relaciji z y in x v relaciji z, potem mora biti y enako z. Ja, to pa ni res. Tako, to pa ni res, zaradi tega, ker 3 je manjši od 5 in tudi 3 je manjši od 6. Zdaj je eno vprašanje, kako je u od a enolična. Ja, to pa je res dobra opaska. Mi smo za identiteto od a razmišljali in v resnici tale u ide univerzalna relacija. Univerzalna relacija ne bo enolična. Prav. Univerzalno relacijo, nemo posebej tukaj napisati, za univerzalno relacijo peti stolpec ne bo veljal. Sem preveč na hiter, preveč optimistično oboje, da v isto vrstico. Prav, univerzalna relacija je kar a kartezično a. Nemo še za to še enkrat premisliti. Ali je refleksivna? Ja. To najlažje premislimo. Vse zanke mora vsebovati, tako da refleksivna je. A je simetrična? Ja, tako je, da. Je simetrična, ker vse vsebuje, vse možne povezave. A je antisimetrična? Prav, nekaj je v relaciji z nečim, pa to nekaj je spet v relaciji nazaj s tem. To pomeni, da sta x pa y enaka. Aha, to ne bo, zaradi tega, ker imamo, recimo, a je v relaciji z b-jem in tudi b je v relaciji z a-jem. V tem primeru je, v tem primeru pišemo, ker a je v relaciji u a z b-jem in tudi b je v relaciji u a z a-jem. Ja, tu zdaj za vsak a pa b velja, ampak to ne pomeni, da sta pa a pa b enaka. Da tudi tlele smo bili prehitri. Tudi to ni res. Tudi antisimetrična ni. A je tranzitivna? Ja, pri tranzitivnosti ni spet nobenega trika, ker imamo čisto vse možne povezave, pa tudi vse zanke, tako da tranzitivna bo. Enolična pa tudi ne bo. Ja. Tudi tle moramo paziti. Se pravi, a je v relaciji u a z recimo z sabo in hkrati z nekim drugim elementom B. Tako da to pomeni, da ni enolična. No, je pa tudi ta ekvivalenčna. Tu je vrstica z definicijami. Ok. Gremo še par primerov pogledati. Dajmo pogledati primer strogo manjši v naravnih številih. Aha, še druga vrstica. Ja, hvala. Ravno tam od četaj konco mi tam prekriva. Hvala. Ok. Pa gremo v manjši, strogo manjši v naravnih številih. Pa lahko, ker bom pustil minuto časa, pa aha, ja, tukaj. Ta ni ekvivalenčna, tako. Ker imamo, ker ni simetrična. Bom pustil minuto časa, pa napište tlele teh 6 da pa nejev. Probajte sami rešiti, pa
če kdo napiše v chat. Strogo manjši v naravnih številih, zdaj, a je refleksivna. Prav, a je vsak element v relaciji samim sabo, ni, ker imamo, ne opuščamo enakosti. Tako da ni. Zdaj, druga, simetrična. A je simetrična? Ja, ni zato, ker ja, če tri je manjši od pet, potem pet ni manjši od tri. A je transitivna? Oziroma antisimetrična? Tretji stopec je antisimetrična. Prav, če zdaj pravite, da ni antisimetrična. No, jaz pa mislim, da je. Zakaj je antisimetrična? Zato, ker če vzamemo dva elementa, x pa y, in kršla bi pogoj antisimetričnosti sem takrat, kadar bi bil x manjši od y in y manjši od x, pa potem ne bi veljalo, da sta enaka. Ja, ampak mi itak nimamo takih parov, ki bi zadoščali temu pogoju, da je x manjši od y in hkrati y manjši od x. Sploh ni nobenega x pa y, ki bi sploh prvi pogoj, ki bi sploh predpostavki implikacije zadoščil. Ja, ampak če tacga x pa y ni, potem bo implikacija vedno res. Prav res za vsak y, za vsak x pa y pomeni, da iz tega, da je x v relaciji z y, pa x, y v relaciji z x, sledi, da sta enaka. To je na prazno izpolnjen pogoj. Noben x pa y temu pogoju, tega pogoja ne kršita. Prav bom te napisal. Temu ponovat rečemo na prazno izpolnjen pogoj. To je zaradi tega, ker sploh ni nobenega x pa y, ko bi predpostavko implikacijo zadoščil. Ja, potem ne kršimo, z nobenim x pa y ne kršimo te implikacije. Tako da ta je antisimetrična. Bom še enkrat pisal, za vsak x pa vsak y mora veljati, da x je v relaciji z y in y je v relaciji z x. Iz tega sledi x je y. Ja, pri nas bi to pomenilo, da je x manjši od y in hkrati y manjši od x. Iz tega sledi, da sta enaka. Ja, to je tisto, kakor smo imeli pri implikaciji. Če boš odličen, boš dobil kolo. Ja, ta pogoj, da bo x manjši od y, pa y manjši od x, ta pogoj ne bo nikdar izpolnen, za noben par. Tako da tukaj bi lahko napisali karkoli. Karkoli bi tukaj kot zaključek pisalo, pa bi bilo tole vedno res. Tale izjavna formula bi bila res. Tako da temu rečemo na prazno izpolnjen pogoj, ko sploh ni obstaja par, ki bi predpostavki zadoščil. Ok, a je tale relacija transitivna?
Je. A je enolična? Ni. In tudi ni ekvivalenčna, ker ni niti refleksivna, niti simetrična. No, potem imamo tukaj vsebovanost v, v potenčni množici oddaja. Prav imamo potenčna množica oddaja, tu so vse množice, vse podmnožice množice A in imamo relacijo vsebovanosti, se pravi vsebovanost, kjer dopuščamo tudi enakost množic. Pa nas spet zanima, kaj velja za to relacijo vsebovanosti. No, a je refleksivna? Je, ker vsaka podmnožica je podmnožica same sebe. Potem, ali je simetrična? Simetrična ni, ker tukaj imamo protiprimer. Ja, imamo, tako ja, imamo protiprimer, recimo A pa B. Ja, A je pod B-jem, ampak B, B ni pod A-jem, tako da ta ni simetrična. Ja, transitivna je, zato ker če je A pod B-jem, pa B pod C-jem, potem je tudi A pod C-jem. Tako da simetrična je. Ja, zdaj sem transitivnost napisal. To se pravi, transitivnost je tlele. Bom kar pustil tale krogec. A je antisimetrična? Prav tukaj v tretjem stolpu bi mogli imeti antisimetrično. Se pravi, preverjamo, če je x pod y in y pod x, potem sta enaka. Tako je. Zato, ker edina možnost, da sta en pod drugim, je, da sta enaka. Tako da ta je antisimetrična. A je enolična? Ja, nekdo je že zgore odgovoril vse. Ja, ni, ker množica je lahko podmnožica velik množic. In seveda ni tudi transitivna, ni tudi ekvivalenčna, ker ni simetrična. Pa dajmo pogledati tisto relacijo oče v množici ljudi, ki smo jo imeli na začetku za zgled. Ali je refleksivna, ali je x oče samega sebe? Ja, to seveda ne bo res. Potem, ali je simetrična? Ni, ker če je x oče od y, potem ne bo y oče od x-a. A je antisimetrična? To je se pravi ta pogoj, ko imamo tukaj napisan. Je spet pogoj na prazno izpolnjen, ker predpostavka, da bi bil x oče od y, pa y oče od x, tu ni za noben x pa y izpolnjena. Ja, to pomeni, da je celotna izjavna formula res v tej interpretaciji, tako da ne bo kljukca. Ne, ne pomeni, da če je simetrična, da je, če ni simetrična, da je antisimetrična. Obstajajo relacije, ki niso niti simetrične, niti antisimetrične. To se ni težko spomeniti, recimo, da si lahko spomnil kar tako eno relacijo, recimo, da bi vzel za množico, bi vzel tri točke, pa bi rekli, aha, x, y, z, pa bi rekli, se pravi, tukaj bi imel x v y, pa ne bi bil nazaj, se pravi, ne bi bila, se pravi, te ne bi imel za nazaj, kar pomeni, da ne bi bila simetrična. Ko pa kršimo pogoj antisimetričnosti, bi pa tako kršli, aha, v bistvu takole, bi pa tako rekli.
No, zdaj ta ni antisimetrična zaradi tega, ker imamo y pa z v obe smeri povezana in potem ta zaključek, da y je z, ni pravilen. Tako da zaradi tega ni, zaradi tega kosa ni antisimetrična. Zaradi tega kosa pa ni simetrična. Ker nimamo puščice nazaj. Tako da sami se lahko poljubno relacijo spomnite, ki nima nobene odlastnosti. Okay. Zdaj smo ostali, a je oče tranzitivna relacija? Oče, ne, ni tranzitivna, ker x je oče od y, pa y je oče od z. Ja, to ne pomeni, da je x potem oče od z, ampak je det. Potem seveda ni ekvivalenčna, ker ni niti refleksivna, niti simetrična, niti tranzitivna. Je pa enolična. Vsak x je oče natanko prav. Aha, v bistvu, a je enolična? Sem prav napisal. Ni enolična, ker oče ima lahko več otrok. Se prav, ni enolična. Aha, v bistvu, a je enolična? Sem prav napisal. Ni enolična, ker oče ima lahko več otrok. Se prav, ni enolična. Obratno bi bilo res, če bi imel otrok, če bi imel sin, se pravi, če bi imel sin v množici ljudi, a potem pa bi bilo, potem pa bila relacija enolična, se pravi, glih r na minus ena bi bila potem enolična, tako da oče ni enolična. Še eno vprašanje je bilo, primer, ko ni refleksivna in ne antisimetrična. Ja, tale recimo tudi ni refleksivna. Tale primer ni refleksivna, ker nimamo zank. Ker ni zank. No, če hočete pa narediti refleksivno, ki ni antisimetrična, boste pa sem zanke dodali. Recimo, če bi si hoteli spomenuti primera, recimo refleksivna bi bila taka, pa ne bi bila antisimetrična, bi bila tako pa tako, prav x, y. V bistvu na dveh točkah lahko poiščete primer, se pravi, ta je refleksivna, ni antisimetrična. Se pravi, relacije so podmnožice kartezičnega produkta, tako da unija, presek, razlika, se vse ohrani iz kartezičnega produkta. Prav, če bi vzel r pa s relacij, potem je r unija s, je nova relacija. Ki vsebuje vse pare iz r-ja in s-ja. Recimo, r presek s bi bila pa nova relacija. Ki vsebuje pare, ki so v obeh. No, potem pa lahko tukaj tvorimo, pa posebej tudi komplement bi mogel tukaj napisati, če se pravi, r komplement bi bila pa relacija, ki je sestavljena iz vseh elementov a kartezično a, brez množice r. Prav, to je pa komplement relacije.
Ok, zdaj pa še dve operaciji, ki jih pa ne moremo v kartezičnem produktu, ki pa jih nismo v kartezičnem produktu definirali. To je pa inverzna relacija. Prav to pa vsebuje vse tiste pare y, x, za katere sta bila x pa y v relaciji r. Prav v bistvu sem obrnemo puščice. In pa še produkt relacij. To je pa množica x-ov pa z-jev, za katere velja, da obstaja y, tako da je x v relaciji y, v relaciji r z y in y v relaciji s z z-jem. To je pa produkt relacij. Pravi, tlele sem obrnemo puščice pri inverzni relaciji. Pri produktu tlele obrnemo puščice. Pravi, če je bil to r, je potem to r na minus 1. Pri produktu imamo pa iz x v y gremo z r-jem. Potem gremo iz y v z s s-jem. No in potem ta x pa z, sta potem v relaciji r krat c. Ok, pa na tem mestu zaključimo. Naslednjič bomo pa še ukvarjali se s tem produktom, pa začeli bomo pa s sorodstvenimi relacijami. Videli bomo, da se da s temi petimi operacijami, oziroma šestimi operacijami, lepo izraziti različne sorodstvene relacije. Kot so starš, zet, snaha in tako naprej. Ali ima mogoče kdo na tem mestu še kakšno vprašanje?